samo premalo. Priprave zimske na Pago so se pričele. To je glavni trg, ne? Vožnja čez džunglico. Specialko ne vem če. Kurvo pa ne veš, da bi sadal. Trenutno na prijetnih 15% in kaže še na boljše. Sred pizne matine. Kjer je, je pa na zvuk. Ne vem, zato smeš, sem rekel. Ali diha, kot škrga. Ja, sem z one strani, strani pa piše pa, da je pohodnič kapot. Ali veste, skod greš? Kaj je mehko? Obla, udrička. Ja, s tem jake mnoge, veš. Dobrodošli na kolesarski stezi. Kako se tukaj reče? Vesolje pač. Poseben teren, posebnih konci. Kurva, res smešno. Tudi si nekaj pizdi mati, se vsi pizdi mati, ampak vseeno. Brdo nad Pagom pravi, ne? Ne, Paški Brdovec. Paški Brdovec, čakaj, ej, komovčko. Zgleda, kot da smo šli ful v hribe, ampak smo na kulko. Višina, 300 metri. Se vidiš malo nad morjem, ne? Malo nad morčkom. Gremo pa še tam. Snijem na telefonu, kaj GoPro-ke šla že. Nis nje nafilalo. Ups. Vozim se za eno roko, pa tako se fukam breke, res geni, ne. Tako sem že skor dvakrat pal, da bi že popne v našo tefti skalovi. Vse za YouTube play. Najjači YouTube kolesarski kanal ever. Ajde. Te influencerje oziroma ko ženom pošiljajo dokaze. Kolesarska hrana. Na južnali smo se. Moram bolj stran držati, ker nijem GoPro-ke. Na južnali smo se, zdaj pa še. Kaj je on zdaj, sveti vid, ne, ko pri nas? To je to, ne? Zgleda ko nek un. Napoleonov. Na Soči, ali ki je že un. Nega, ko je šel, je Vander Pule pobegnil, gotovo. O, kurba, jaz pa na mest, da bi snemal, bi mogel šaltat. V bistvu je kar čudovito, ne? Lep sonček, prijetne stopinje, sam tako vetri piha, da me zebe kot cucka, ne? Gdje je ovdje u nekih stikaš?
Miža, tako do doma? Ej, stari, tukaj men daje več upanja za live, ko pa tam po Gorenjski, ko smo zanič vozili lani. Je zgledalo še bolj tak. Upajmo, da je to še zadnji spon danes. Na sveti vid. Ni naš domaš Brežiški, ampak Paški, ne? Sem se pravilno izrazil. Paški. Pagovski. Prebivalci Paga so Pagovci. Mi gremo pa zdaj na... To je ženske Pagovke. Pagovke, ker to je najvišji Pagovski vrh. Ja. Koliko je 300? 49. A, naš je višji, je 388. Ja, pa mi imamo pregledno pločat. Do tega je bilo daleč, ne? Samo nimajo pregledno pločat novo, ne? Do tega smo zbrežci mogli prijeti. Ja. Dobre. Pravi tam, da je to najlepši mali vrh na Hrvaškem, je kaj pisalo? Res? Ja, ja. Tako je pisalo na tabli. Zdaj pa gremo to preveriti. To ne, jaz ne verjamem. Boš pa tu palačinke, palačinke peče gor. Miš, da ima je kak džus? Jujce. Gremo pogledat, ne? Yes. Brez rinjenja pač ne gre. Hike and bike. Nekaj je resen, direktor. Žal, misija je neuspešna. Vračamo nazaj. Fail. Ne da se nam še kilometr pa pol bajka rind. Nest. Zgleda, da ipak ne bomo videli najlepši hrvaški mali vrh. Naredili smo taktični umik, smo se obrnili in gremo raj nazaj, ker ni zagon, ti je sam za rind in je spukano vse. In kmalj bo noč. Tak da... Smartest choice. Ko National Geographic. Zaključujemo našo turco. Še 15 km do konca. To sta rekla že pred 1 uro in pol. Tako da, brez hrane, brez vode, zeleno pecucka, brez volje do življenja. Ampak, samo je tudi po više stvari v življenju. Imamo klasične probleme krčev. Poprešnjega e-bikerja. Jaz sem tudi stari, daj zbil zadnje take ture, nikdo ne, ne? Boš zdržal še malj? O, ja. Ker v sluhu sedaj smo na bajku. Mislim, da je lahko glutao še, če se baterija filala pod brek ali pa nekaj tako. Veš, koliko še imamo? Nečem povedati, koliko imamo, ko bo... 4 ure pa 5 minut smo na bajku. Še 1 uro pa bomo, me se zdi. Ja, 1 ura. Na kontračko, kaj čakaš zdaj? Zdaj ta nota potegno. Pa ne boš potegno. Kaj si mi smeješ, le kak si parkiral, kazal sem ti tam na 5 minut. Grem še malo naprej. Lepo ga ne boš. Gde, ne? Deveti poskus. Tako, ja, tako. Tega imaš, zdaj če bi šel počasi, ja, tako, ja. Bravo. Hop. To, bravo. Oh. Ide. Ide. Ti si krat snemaš. Ti pa nisi snema, ti si zdaj prečkal snema. Aha, dobro. Kaj ti imaš pa vzati? Jaz sem pa Štir, zdaj. 3.63. Kilometre, samo sem 300 višin. Drugi dan planiranje rute, da se nam zafukali kočeli. Ja, sem zdjela samo še bolj, ne. Ne, ovaj, zdaj sem našel zdaj, da čemo lagano sportsko, ta je prva, ampak ta je res lagana sportska. Če malo višinco. Ampak je sam 7 km po cesti. Evo štartu smo, pa da se vidi odzad. Sam barno smo osmojeni, vseeno. Čeprav imati je izdajalc, ne. Tak zgledamo sicer ko malo boljše opremljena cestarska služba, ampak drugače pa čist vredi. Desno? Ne, levo. Matija je navigator.
Sicer bi zdaj še kaj povedal, sem bicikl mora držati, ker ne more vsak krat. Za navigator je bil tudi včeraj, ne? Ne, nisem ja. Če jaz navigator. Včeraj pa vemo, kaj je bilo, ne? Ne, jaz sem bil navigator do Malce, potem naprej si pa ti prevzel. Do Malce je bilo vse super, z Malce vred. Ne, ti si potem se vredno zavedel, da ste mogli se pojeti ravno čez Malce, da se s tebi povedal. Tisto bi bilo šele moka. Edino, kar smo včeraj skupno, je bila baterija, ne? Ja, vse je bilo na nuli. Vsake me ena baterija crkla. Vse je bilo na nuli. Bo še kdo kaj povedal, da v glasnem? Ne, nekaj v glasnem. Kaj pa v glasnem? Vmes. Spuščamo se do začetne točke. Duš. To ja, odmah brek. S te mrtve noge zbedi, jo. Mene si ga plopo. Evo ga. Lepi potki. Here we go. Da se mi niti govoriti. Izredna tehnična podkovanost slalomiranja med lužami. Super ploščica. Zadlani križišča. Kaj pa tam, nisi pa nekaj... Ivo. Nasad ulk. This is supposed to be a road. Pritožba na kamut, takoj. Jesus fucking... To je to, danes bomo na začetku nosili, ne na konc, ne ko včeraj. Tu mi je cukor pal. Že kar? Ja, tu mi je cukor. Vidite, dragi moji, tole tipa cestno kolesarstvo ne more dati. Hoja pod reku, neznano, ki je Bogu za hrbtom, milo rečeno. Če bili Bogu za hrbtu, bi vedeli, ki smo, ne? Ni to Bogu, to je razvan. Ha? To je to, zdaj vsak. Ja. Jaz se res upravičujem za izraze, ampak smo sred. Ne bom rekel, kjer česa. Ampak to je pa poezija. Zapel sem za grmuje. Za dračje. Se čustveno izražam. Smer je zopet zavila proti 3PM. Čutek imam, da se bo cesta kmalo tudi končala. So far so good. Še kar smo na lepi kolesarski poti, ki vodi v Tri krasne. Tako ja, danes je najbolj top 3 vrhunskih dnevov na kolesu v mojem lajfu, ker sem res sekundo odstranil tega, da ga fuknem tle v grmuje. Ampak dobro. To je edino pametno, kaj vam zapovedati v tem trenutku. Pa tudi res, da že 20 minut nismo renili, ne? Rebem ti život. Predam ta bajk bom kupil specialko. Zdaj pa dost. Frustracije. Da pa se slučajno moj nadrkan dan in frustracije ne bi poboljšale, je zato poskrbel še drž. In to je to, ne? Pač. Life, ne? Res super, no? Ful me veseli ta drž zdaj. Ja, res da pada, sam vsaj topu ni, res je, ja. Včeraj leden veter, danes leden dež, pa to je to. Pera, man.
jebem ti kolesarjenje, tri snivke. Ej, to je cukara ok, frustracija. To je za pozitivni kolesar. To je hashtag pozitivni kolesar, ne? Tema vikenda. Jebem ti matri, kameje i vse. Temu tedna, temu vikenda. Kaj, hashtag vozi s nasmeškom. Aha. Ja. Ja, pa kurac od ovce. Nič. Sem res, sam zaradi tega bi se splačalo specijalno kroz Brežice. Sam če bi bilo mrzlo, drugač ne. Ne prazni, če še deš, poleg kubuš. Ne. Mlinc. Ja. Margarita Mlinc. Marjan bi rekel na Margarita prek vrste. Suferiranje je konec. Stali smo brez besed.